Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Poslanci državnega zbora iz vrst koalicije so z 47 glasovi sprejeli zakon o interventnih ukrepih na področju zdravstva, ki naj bi prinašal nekatere pravne podlage za uvajanje obveznega zdravstvenega prispevka za vse in več denarja za zdravstveno blagajno. Zakon prinaša tudi ukrepe na področju zmanjšanja posledic absentizma, ti vplivajo na zagotavljanje stabilnosti delovanja zdravstvene blagajne. Tako zakon znova podaljšuje obdobje prejemanja bolniških nadomestil v breme delodajalca z 20 na 30 dni. Država torej spet na delodajalce prenaša odgovornost, da zaposleni niso predolgo bolni. Je pa zakon prinesel prvi mali spor v koaliciji, da zakon prinaša precej nujnih rešitev, poudarjajo tudi v koalicijskih socialnih demokratih, a so bili do njega vseeno kritični. Rešitve v predlogu zakona so parcialne, ukrepi na področju bolniških odsotnosti pa so bili pripravljeni brez socialnega dialoga, trdijo v socialnih demokratih. Zato so takoj dobili oznako za sodelavce lobijev strani radikalne poslanke Levice Nataše Sukič. Na pomankanje socialnega dialoga pri pripravi zakona so opozarjali tudi v SDS in NSI. Zakon je po oceni SDS pokazal, da vlada ne zna urediti kaosa, ki vlada v zdravstvu, v Novi Sloveniji pa so izpostavili, da zakon pacienta ne postavlja v središče. Poslanci opozicije so glasovali proti zakonu. Voditelji držav članic Evropske unije so podprli začetek pristopnih pogajanj z Ukrajino in Moldavijo, nekoliko bolj zadržani pa so bili pri Bosni in Hercegovini. Ta bo morala na svojo priložnost počakati. Evropski svet je prav tako podelil status kandidatke za članstvo Gruziji. Predsednik Evropskega sveta Charles Michel je dejal, da je to za Evropsko unijo velik dan. Želimo podpreti Ukrajino, je poudaril. Po njegovih besedah gre za zelo močan politični signal in politično odločitev. To je zmaga za Ukrajino, zmaga za vso Evropo, zmaga, ki spodbuja, navdihuje in krepi, pa je kmalu po odločitvi voditeljev držav članic Evropske unije na omrežju X zapisal ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski. Zahvalil se je vsem, ki so si prizadevali za začetek pristopnih pogajanj in poudaril, da zgodovino ustvarjajo tisti, ki se neutrudno borijo za svobodo. Moldavska predsednica Maja Sandu je medtem sporočila, da Moldavija čuti to v objem Evrope. Holding Slovenske elektrarne namerava na območju Srednje Save med Ljubljano in Suhadolom zgraditi verigo 9 do 12 hidroelektrarn. Trenutno je v teku postopek sprejemanja državnega prostorskega načrta za prve tri hidroelektrarne, Renke, Trbovlje in Suhadol. Temu nasprotujejo tri nevladne organizacije, seveda Ekokrog, Društvo za preučevanje rib Slovenije in Pravni center za varstvo človekovih pravic in okolja, ki so sredi novembra podale svoje pripombe na okoljsko poročilo v postopku celovite presoje vplivov državnega prostorskega načrta za prve tri hidroelektrarne na Srednji Savi. Na območju Srednje Save med Ljubljano in Suhadolom namerava holding Slovenske elektrarne zgraditi verigo od 9 do 12 hidroelektrarn. V teku je postopek sprejemanja državnega prostorskega načrta za prve tri hidroelektrarne. Renke, Trbovlje in Suhadol v Zasavju. V sklopu tega postopka poteka tudi postopek celovite presoje vpliva na okolje. Nevladne organizacije so kritične, novembra so podale tudi pripombe na okoljsko poročilo. Raziskave ugotavljajo negativne vplive na reko in rečni ekosistem in kar nas zelo skrbi je to, da na slovenskem delu Save že imamo 8 velikih hidroelektrarn. Torej ne gre za še neizkoriščeno reko, ampak za ekosistem, ki je že obremenjen, je že prizadet. In če bi na to zgradili še to predlagano verigo na Srednji Savi, bi to pomenilo v končni fazi kar 17 zaporednih jezov od Mavčič do Brežic. Kot pravi, bi bilo nujno preučiti skupne vplive obstoječih in načrtovanih hidroelektrarn na reko in rečni ekosistem. Dodaja, da je Srednja Sava med Medvodami in Suhadolom še edini daljši nepregrajeni odsek reke, tu pa živi tretjina vseh sladkovodnih vrst rib v Sloveniji. Izpostavlja bi sulca, ki ima v Srednji Savi svojo glavno slovensko populacijo, je endemit donavskega povodja, se pravi, najdemo ga v bistvu nikjer drugje na svetu kot samo v Donavi in pritokih.
ga pa močno ogrožajo ravno hidroelektrarne. Eden od ključnih okoljskih ciljev Slovenije bi morala biti obnova sladkovodnih ekosistemov, dodaja Sotenškova. In vodotokov, mokrišč, poplavnih ravnic. S tem bi prispevali k blaženju poplav in suš in pa tudi k povečanju samočistilnih sposobnosti voda. V Pravnem centru za varstvo človekovih pravic in okolja so izpostavili, da je nacionalni energetski in podnebni načrt iz leta 2020 v okoljskem poročilu, kakršnokoli gradnjo hidroelektrarn na srednji Savi z vidika vpliva na naravo, označil kot nesprejemljivo. Poleg tega naj bi moral postopek potekati za celotno verigo predvidenih hidroelektrarn na srednji Savi, ne le za tri. Gre za nekaj značilnega v slovenskem okolju, kjer se trudimo, da razdelimo projekte na manjše projekte, zato da potem administrativno in okoljsko pridejo skozi, medtem ko celotna veriga hidroelektraren ne bi mogla priti skozi. Dodaja, da gre za drobljenje projektov in izkazovanje manjših vplivov, kot bi imela celotna veriga hidroelektraren. Isto prakso rezanja, kot sem omenil, smo v Sloveniji nažalost seznanjeni. Kot podobne primere bi rad navedel vetrnice na Pohorju, kjer se je skušalo izigrati veljavno zakonodajo in nadalje tudi drobljene kanalizacije v Ljubljani, kjer je šlo za popolnoma enak primer. Gre za očiten poskus birokratske manipulacije zakonodaje. Vetršek iz Ekokroga se je obregnil ob različne podatke o predvideni proizvodnji elektrike. Okoljsko poročilo navaja, da bo te elektrarne naredile, te tri hidroelektrarne naredile okrog 400 gigavatnih ur elektrike letno. Kar je zanimivo, ne, ker če pa gledamo spletno stran HSE, tam se pa omenja 300 gigavatnih ur. Se pravi, že za četrtino se to, ali pa za tretjino se je zadeva povečala. Dodaja, da ocene proizvodnje temelijo na 50 let starih podatkih. Pritoka Boben in Kotredaščica vsebuje ta izcedke iz deponija lovine nesaniranega rudnika antimona, arzen, svinec in cink, kar naj bi se nalagalo v akumulacijah in kasneje zašlo v pitno vodo v Zagorju. Je samo vprašanje časa in da se bojo sliko prej te zadeve pojavljale tudi v pitni vodi za Savčano. In s tem, ko mi naredimo jeze na Savi, ogrozimo pitno vodo za Savčano, kar je nedopustno in česar ne bomo dovolili. Dodaja, da bi višanje vodostaja Save poslabšalo tudi varnost z vidika plazov. Sedaj pa k družbeno-političnim delavcem oziroma novinarjem, kot si radi pravijo te dni. Verjeli ali ne, po čiščenju nasprotnikov v nacističnem slogu so novinarski aktivisti ugotovili, da tudi z novim depolitiziranimi oblastniki niso zadovoljni. Sindikat novinarjev Slovenije je na skupščini ocenil razmere v medijih kot zelo resne. Po letu in pol vodenja stavke in pogajanj za sklenitev stavkovnega sporazuma na RTV Slovenija, skupščina sindikata ugotavlja, da so razmere na RTV še naprej zaostrene. Kot posebej zaskrbljujoče vidi napovedi rezanja programov, stroškov dela in pravic, ki izhajajo iz dela. Dogaja se torej vse tisto, kar so očitali prejšnji upravi in vodstvu, tako imenovanim janšistom, pod katerimi so imeli vse pravice in se ni ukinjalo oddaj in programov, razen ene. Sedaj po novo depolitizirano skrajno levo upravo pa jok in stok in škripanje z zobmi. In kaj v resnici pomeni, da so razmere v medijih resne? Če to prevedemo v jezik razumljiv za vse, bi se glasilo nekako takole. Medijskih aktivistov in njihovih novinarskih zmazkov ne bere nihče več. Prodaja časopisov usiha, na RTV pa so levičari dokazali, da z denarjem pač ne znajo delati. Prav tako vse več ljudi ne želi gledati programa, ki ga tam pripravljajo, kaj šele, da bi ga plačevali. Lastnikom medijev pa zaradi nekonkurenčnosti zmanjkuje denarja, zato odpuščanja, prodaje nepremičnin, zmanjševanje naklad. Tako pač je, če nisi medij, pač pa navadno socialistično glasilo. Voditelji držav članic Evropske unije, ki se ponoči niso uspeli dogovoriti o reviziji večletnega finančnega okvira Evropske unije, se bodo danes posvetili vojni na Bližnem vzhodu, migracijam ter varnosti in obrambi. Drugi dan zasedanja imajo na dnevnem redu odziv Evropske unije na vojno med teroristično skupino Hamas in Izraelom, ki je precej razdelila članice. Poleg tega bodo govorili o soočanju z migracijami, kar je redna tema zasedanj Evropskega sveta. Pogajanja med svetom Evropske
Evropske unije in Evropskim parlamentom o Evropskem migracijskem paktu, s katerim bi celovito uredili upravljanje migracij v Evropsko unijo, so se v odločilni fazi. Začetek naslednjega in morda tudi že zadnjega kroga je predviden za ponedeljek. Razpravljali bodo tudi o varnosti in obrambi ter strateški agendi Evropske unije, v kateri nameravajo do poletja prihodnje leto določiti prednostna področja delovanja unije za prihodnje zakonodajno obdobje, tudi v luči bodočih širitev. Sedaj pa še k vremenu. Danes bo na Primorskem pretežno jasno, pihala bo šibka burja, drugod bo delno jasno z zmerno oblačnostjo. Tudi jutri bo pretežno jasno. Danes bo na Primorskem pretežno jasno, pihala bo šibka burja. Drugod bo delno jasno z občasno zmerno oblačnostjo, ki je bo več v vzhodnih krajih. Zjutraj in dopoldne bo marsikje po nižinah megla. Popoldne bo ponekod zapihal severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 8, na Primorskem do 13 stopinj. Jutri bo pretežno jasno, na Primorskem bo še pihala šibka burja. Zjutraj in dopoldne bo po nižinah v notranjosti megla. Jutranje temperature bodo od minus 6 do minus 1, ob morju 4, najvišje dnevne od 2 do 7, na Primorskem okoli 12 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate in gledate našo televizijo. Glejte nas še naprej, nasvidenje.